Lepo pozdravljeni. Strategija za mlade je v Sevnici nastajala daljše obdobje. Njeno vsebino pa so ustvarjali predvsem mladi, torej tisti, ki jim je namenjena. Eden izmed njenih poglavitnih ciljev je spodbujati družbeno participacijo mladih, to je večje vključevanje v družbeno aktivne skupine, kot so na primer različna športna in kulturna društva. Predlog strategije je v sredo na redni seji potrdil Sevniški občinski svet. Strategija je nastajala daljše obdobje, njeno vsebino pa so ustvarjali predvsem mladi iz občine Sevnica. V letošnjem letu smo pripravili strategijo mladinske dejavnosti v občini Sevnica za obdobje leta 2019 do 2024. V bistvu v prvem delu smo naredili eno analizo, sploh potreb, želja, nekako potreb v lokalnem okolju, potem so pa pristopili sključno z mladinskimi organizacijami, ki delujejo v tem okolju, se pravi ne samo v mestu, tudi širše, društvi, posamezniki, občino Sevnica s posameznimi inštitucijami, kot so Zavod za zaposlovanje, nevladne organizacije, k iskanju nekih rešitev. Tako je nastal predlog strategije, vanj pa so zajeta štiri področja. Kjer smo opredelili posamezne kriterije od zaposlovanja do prepoznavanja tistih študentov, dijakov, ki so v lokalnem okolju, ne glede na to, da hodijo v šolo občini Sevnica, tudi izven, dosegli neke dosežke, ki so nekako sopadajo z neko lokalno strategijo, da jih primerno nagradimo. Spodbudili smo v bistvu bolj povezovanje teh mladinskih organizacij k nekem trajnejšem sodelovanju in povezovanju, da bi sklog pa tega lahko nastali različni dogodki in prireditve, ki bi nekako tudi nam, odločevalcem ali pa lokalni skupnosti, dalo povratno informacijo o tem, kaj je potrebno spremeniti. Dotaknili so se tudi stanovanjske problematike. Nekako želimo obdržati mlade v Sevnici, ne da odidejo iz Sevnice, temveč da jih tu zadržimo, da so nekako vključeni v politično odločanje, participacija, da politično, da se nekoliko poveča od tega, da so nekako družbeno koristni tem okolju, da poskrbijo za to družbeno dogajanje, ker tudi to smo prepoznali preko analize, da se mladi ne družijo več preko nekih ustanov, inštitucij, društev, kakorkoli krovna mladinska organizacija Sevnica, ampak se ostajajo doma, se družijo samo s prijatelji, tako da smo tudi nekaj ukrepov v tej smeri oblikovali. Strategijo za mlade želijo odgovoriti na izzive mladih, ki se zelo hitro spreminjajo in se prilagajajo sodobnemu svetu. Samo strategijo sledimo potrebam, ne samo pri mladih, tudi pri drugih nekako skupinah oziroma aktualnih področjih in vse te strategije skupaj dajejo neko celovito razvojno strategijo občine. Strategija je živ dokument, veliko je odvisno od tega, tudi kako so ljudje vključeni, koliko energijo v to vložijo in kaj želimo s tem doseči. Smo naredili tudi sporedno akcijski načrt, katerega je treba vsako leto spremljati, poročati o tem, so tudi opredeljene odgovorne osebe in dejansko ukrepe potem prilagoditi glede na trenutne razmere, a ne, ker vemo, če je pač povezan to z nekimi finančnimi ali pa kadrovskimi resursi, je tudi tu treba. Ker smo se na primer dotaknili, tako kot sem že omenila na začetku, ne sem mi rekla sevniške mestne mladine, ampak tudi tisti, ki delujejo v drugih krajevnih skupnostih, pri katerih smo prepoznali na primer potrebo po dodatnih prostorih, ki jih težko najemnino plačujemo, da se lahko mogoče tudi kakšni občinski prostori starejši ali pa mogoče eni, ki nimajo takšne uporabne vrednosti ali pa jih nekdo že ne uporablja, da prepoznamo to pa jim ponudimo. Predlog strategije so občinski svetniki sprejeli, hkrati pa so potrdili tudi operativni program za leti 2019 in 2020. Nadaljujemo v krški krajevni skupnosti Veliki Podlog, kjer so obeležili krajevni praznik. V krajevni skupnosti Veliki Podlog, ki šteje dobrih 1200 prebivalcev, 25. junija obeležujejo krajevni praznik. Tega združijo z vaškimi igrami, tradicionalnim družabnim dogodkom, ki vsako leto privabi veliko število udeležencev in drugih obiskovalcev. Predsednica krajevne skupnosti je ob prazniku predstavila pridobitve in projekte, ki so zaznamovali minulo leto. Zdaj, kot vidite, stojimo na že obnovljenem oziroma zaključenem projektu kompletne infrastrukture Jevša Gorica. Zdaj se še določene stvari se še dokončujejo, ampak v načeloma je to urejeno. Ureditev celostne komunalne infrastrukture je v vaseh Jelše in Gorica potekala dve leti. Kot vemo, je bil zgrajena čistilna naprava, ki je tle dol zadi za poljem, ki bo potem napajala vsa kompletne še druge vasi, ko bodo končane.
Sledi namreč še ureditev v nasedjih veliki podlog in pristava. Čakamo na razpis, ko bo razpis zuni za pristavo in veliki podlog, potem predvidevamo, da se bodo tudi dela pričela. Časovnica še ni potrjena, tako da to zaenkrat še čakamo. Je pa obljubljeno, da naj bi se nekje začelo v naslednjem letu. No. Vse omenjene ureditve bodo povečale tudi prometno varnost za vse udeležence v cestnem prometu in prav tako izboljšale kakovost življenja na urejenem območju. Zdaj za krajane, pač, kakor smo že rekli, je treba biti malo strpen. Ne? Sej vemo, da smo slabe volje, ker pač ne moremo iti ali pa nimamo prevoza. Recimo največ težav smo imeli z šolskim avtobusom, ker je bila ne glede na vse skupaj, je bila cesta kar zaprta v bistvu skor leto po pol. Na to moramo biti pripravljeni tudi v nadalje. Nekaj smo se zdaj naučili, bomo poskušali pa to že pred začetkom projekta na to vplivati, pa potem ljudi malo bolj ozavestiti oziroma pač malo bolj pokazati, ker tle potem se je kar nekaj dogajalo, pa niso bili obveščeni in potem, če ne veš, si potem tudi slabe volje, če pa si na nekaj pripravljen, pa tudi verjamem, da se da z dobro voljo. Ampak zdaj, ko je narejeno, mislim, da so vsi veseli. No. V načrtu pa je tudi gradnja nove podružnične šole z vrtcem v velikem podlogu, za kar trenutno pridobivajo gradbeno dovoljenje. Tako da, ko bo gradbeno dovoljenje pridobljeno, potem, kot je bilo obljubljeno, v bistvu 2 letih naj bi se potem po pridobitvi gradbenega dovoljenja začel graditi. Jaz upam, da bo tudi temu tako. Podružnična šola Veliki podlog je še zadnja podružnična šola v občini Krško. V šoli od 1 do 4 je nekje med okrog 60 učencev in pa imamo tudi 3 oddelčni vrtec, za kar pa tudi v sami krajevni skupnosti je premalo prostorov, tako da jih vozijo od Rake do Podbočja, Krškega, Brestanice in povsod. Tako da na žalost smo res nujno potrebni tega, pa tudi vasi se širijo oziroma naseljujejo mlade družine in tako da za naprej se ni bati za podmladek. V načrtu pa je še nekaj manjših ureditev. Od sama krajevna skupnost bi radi tudi, tlele smo zdaj na Jevši, bi radi uredili tudi tole igrišče še, ko nam manjka, oziroma tale pa objekt obnovili, tako da v naslednjem letu, ker pač letos nismo imeli pač vseh postavk odprtih na proračunu, tako da bomo za drugo leto to popravili in upam, da drugo leto uredimo tudi Jevše, tako kot so ostale vasi. Proračun krajevne skupnosti sicer znaša dobrih 50 000 evrov. Minuli teden so v Posavskem muzeju Brežice počastili 70-letnico te ustanove. Slovesnosti se je kot slavnostni govornik udeležil tudi minister za kulturo Zoran Poznič. Posavski muzej Brežice v letošnjem letu praznuje 70-letnico delovanja, a zametki muzealstva v Posavju segajo še desetletje nazaj. Dogodka sta seveda tesno povezana. Leta 1939 v jeseni 30. septembra je ustanovljeno muzejsko društvo za politične okraje Krško in Brežice. Tako da je ta zametek nekega posavskega muzeja bil že takrat. 1940 so potem odprli prvič tudi vrata muzeja v Valvzorovi hiši in pa v galeriji Krško oziroma v posvečeni cerkvi Svetega Duha. Vojna ne se je zgodila in med vojno so sicer predmeti predvsem večinoma preživelih, no, ampak po vojni pa nekako se je počasi pokazala težnja, da bi to hišo imeli za druge namene in so zahtevali, da se muzej izseli. To se je leta 1948 tudi zgodilo. Leta 1949 pa je muzej našel prostore v Brežiškem gradu. 26. junija ob 11. uri je bil muzej tudi slovesno odprt. Takrat je bil grad v bistvu samo v 7 prostorih, mislim grad muzej, in pa seveda zraven je spadala tudi Viteška dvorana. Mi verjamemo, da je to res nekaj izjemnega, da je prišel muzej sem, mislim kljub temu, da je škoda za Krško bilo takrat, ampak ta dvorana je bila takrat ogrožena, tukaj so bili ujetniki, družine so se naseljevale, družine, ki pač niso imele čist enakega odnosa do dediščine, ampak to je bilo po vojni, ne? Tako da na nek način zelo logično in tako je počasi potem rastel tudi ta muzej. Začetki so bili skromni. Muzej je imel del upravnika, to je bil Franjo Stiplovšek, ter laboranta in hišnika.
Potem pa počasi vseeno je prišel še arheolog Rudolf Bratanič in njegova žena Iva Stiplošek kot vodnica, kot pedagoginja, kot tista, ki je nekako bolj delala z obiskovalci. Potem pa mislim, da je prelomnica bolj 70. leta, ko je prišel tudi prvi še drug arheolog Mitja Guštin. Veliko je muzej takrat tudi pomagal oziroma sodeloval pri izkopavanjih in počasi se je res formiral pokrajinski muzej, to se pravi, da je prišla še etnologinja, pa zgodovinarka, pa potem je prišla še umetnostna zgodovinarka. V 80. letih je zaživela konzervatorsko-restauratorska delavnica. V 90. še dobimo kustosa pedagoga oziroma počasi še kakšne druge službe in danes na primer nas je 21 na današnji dan. Ne? Sicer je to 16 recimo bolj rednih, ostali pa na projektih, dva na javnih delih. Muzej se je v 7 desetletjih nedvomno razvijal, kar pa seveda še ne pomeni, da so na točki, kjer so povsem zadovoljni, dodaja Črnedič Krošljeva. Ena stvar je seveda naša hiša, ne? Se pravi grad, je še kar nekaj treba obnoviti, usposobiti, da bomo lahko celoten grad uporabljali. Želimo si tudi, da pač grad ne bi bil dom depojev, ampak da bi tam posebna skladišča oziroma depoji za predmete bili izven gradu, tako da bi tudi omogočili dostopnost gradu za obiskovalce v bistvu v celoti. Pritličje, ne, je še tisto, za dvorišče imamo že projekt narejen tudi za nadkritje, ki bi bilo premično, se pravi ne bi ogrožilo nič same stavbne strukture. Kavarna, ne, danes odpiramo tudi vinsko klet, se pravi, da nekako ves čas so neke nove možnosti, na tem delu pa še veliko. Nekaj načrtov oziroma želja je tudi na kadrovskem področju. Jaz kot direktor si predvsem želim, da bi še naprej zelo dobro sodelovali znotraj muzeja, da bi se spoštovali, no, da bi se razvijalo to naše medsebojno delo. To smo zdaj že pokazali z večvrstnimi razstavami, da je možno, da lahko sodelujemo, da lahko si skupaj delamo, da se odmaknemo od pomenovanja, ta zbirka, moja zbirka, moj predmet, kdo je kje prinesel, ne, ampak da v bistvu delamo v službi predmetov v tem smislu, da so dostopni, da skrbimo za nje in pa seveda, da tudi naši obiskovalci, naši uporabniki dobro vedo, kaj mi počnemo, kaj je pri nas in kako lahko vsi skupaj mi dobro skrbimo za našo dediščino. V okviru slovesnosti so odprli tretjo razstavo iz cikla Štiri elementi, tokrat je naogled Zemlja. So ob obletnici samostojnosti že tradicionalno pripravili komemoracijo ob spominu na dogodke ob osamosvajanju ter prvo žrtev osamosvojitvene vojne Jerneja Molana. Že tradicionalna so ob obletnici bojev za samostojno Slovenijo in ob obletnici smrti Jerneja Molana tudi letos 27. junija ob 20. uri pripravili komemoracijo ob spominskem obeležju v Rigoncah. Dejansko tu ob tej uri je bila prva žrtev Slovenije, seveda za obrambo države in občini Brežice se praktično vsako leto tega spomnimo, nekako to je bila začela tradicija predvsem vaške skupnosti Rigonce, kasneje pa seveda smo tudi občine prevzeli to organizacijo tega dogodka in s tem seveda tudi se poklonimo tistim, ki so za to državo dali največ to svoje življenje in seveda to je bil Jernej Molan. Jerneju Molanu, ki je bil leta 1992 posthumno odlikovan s častnim znakom Svobode Republike Slovenije, sta se poklonili delegaciji Brežiške občine in predstavnikov veteranskih organizacij, s častnim pozdravom pa tudi njegovi soborci intervencijskega voda teritorialne obrambe. Praktično se mogoče celo malo poudarja, da so se ključni in pa najhuje boje praktično odvijali tu v Posavju. Marsikateri so dost bolj mogoče celo v slovenskem merilu omenjeni, vendar definitivno vese, tu se je začelo, tu se je branila meja, seveda tudi prilipe so bile izjemno
takrat obremenjene, tudi letalski napadi, seveda tudi krakovski gosti in vse ostalo, tako da dejansko tu je bil en poskus vdora v Slovenijo tankov iz, seveda iz Jugoslavije takratne. Kot dodajamo lani, so se v Brežicah dobro zavedali, da gre za zgodovinske trenutke, ki odločajo o usodi naroda. Sigurno se zavedam, da je to bil ključen pomen za Slovenijo, da je Slovenija dosegla praktično s tem svoje zgodovinske sanje in pa seveda verjetnost tudi zato, da je lahko obstala in pa seveda, da se razvija. Vemo, da marsikateri narodi, ki so bistveno številčni v Evropi, te možnosti nimajo in zato sčasih sem kar žalosten, ko dvomimo v to, ali je bila pravilna odločitev. Brežiški župan meni, da je Slovenija v 28 letih dosegla že veliko, še posebej v mednarodnem prostoru. Na domačem političnem parketu pa državo čaka še precej dela. Da je veliko, predvsem po moja zaradi pohlepa, po bogatstvu, veliko slabega bilo narejeno. Tudi marsikateri odnosi med sebojni so se porušili, na solidarnost pozabljali, na marsikaj in jaz upam, da imamo čas da, in pa da mlajše generacije bojo tudi bolj aktivno vzele razvoj te Slovenije in da bojo razmislili kako naprej in da bo prihodnost Slovenije seveda svetla in da bojo tudi ne samo mi, tudi naši rodovi še dolgo živeli v svobodni Sloveniji. Ob obletnici so se spominu na dogodke ob osamosvojitveni vojni poklonili tudi predstavniki družine padlega Jerneja Molana in krajani, komemoracijo pa so pospremili s kulturnim programom. V nadaljevanju sledi nekaj kratkih vesti. Nadzorni odbor programa Interreg Europe je odobril projekt InnoIndustri, ki ga je regionalna razvojna agencija Posavje kot vodilni partner prijavila na četrti razpis omenjenega programa. Vrednost projekta, ki bo povezoval 10 partnerjev iz Slovenije, Avstrije, Latvije, Španije, Portugalske, Švedske, Slovaške, Madžarske, Romunije in Velike Britanije, je 1,5 milijona evrov. V Brnu so od 12. do 16. junija potekale že 8. evropske igre za mlade športnike invalide, kjer so kot del slovenske reprezentance odlično nastopili trije plavalci športnega društva Plavalček. Miha Pavlič je na 25 metrov prosto in 50 metrov prsno osvojil prvo mesto. Maj Režman je osvojil drugo mesto na 50 in 100 metrov prsno, Maja Bartol pa je osvojila peto mesto na 25 metrov hrbtno. Na igrah je sicer sodelovalo 17 držav. V Brestanici je na novih igriščih za odbojko na Mivki potekal drugi turnir Brestanica Open 2019, ki sta ga v sodelovanju s tamkajšnjim odbojkarskim društvom organizirali nekdanji igralki kluba Jerneja Planinc in Špela Zakšek. Turnir, ki so se ga udeležili igralci in igralke iz cele Slovenije, je potekal v sklopu prireditev ob prazniku krajevne skupnosti Brestanica. V prostovoljnem gasilskem društvu Rožno so se razveselili nove pridobitve opremljenega gasilskega vozila, ki je nadomestilo dosedanje 50 let staro vozilo. V prostovoljnem gasilskem društvu Rožno so postopoma prenavljali in dograjevali gasilski dom in nabavili nov kombi, pred 20 leti pa so kupili gasilsko vozilo s cisterno za 3000 litrov vode, ki pa je bilo pri starosti častitljivih 50 let do te mere dotrajano, da ga je bilo potrebno zamenjati. Na naše veliko veselje smo v mesecu maju pridobili našo novo pridobitev. Gre za vozilo Iveco Daily za 1300 litrov vode, visokotlačno črpalko, za kup profesionalne opreme od agregatov, potopnih črpalk in vsega ostalega, kar je pač potrebno, da se lahko tako vozilo tipizira. Nekaj opreme, ki je bila še v dobrem stanju, so obdržali. Predvsem je tukaj motorna brizgalna 800 litrov, ki je ostala stara Rosenbauer. Vse ostalo je pa večinoma novo. Gre za prvo tako veliko pridobitev v zgodovini društva. Vse do sedaj smo imeli vedno stara odslužena vozila, ki smo jih dobili oziroma kupili od drugih društev, tako da za naslednjih 20-30 let bo to najbrž edina tako velika pridobitev. Vrednost vozila je znašala 117 tisoč evrov.
Največji v bistvu donator oziroma tisti, ki je prispeval, sta občina Krško in pa Gasilska zveza. In sicer od teh 117 tisoč evrov, koliko je vozilo stalo, je Gasilska zveza financirala 82 tisoč evrov, 35 tisoč evrov je bil pa prispevek društva. Gasilska zveza preko občine, seveda preko proračuna, financira naša društva in seveda tudi pripravljamo plane, načrte, tako kratkoročne kot dolgoročne. Tako da zaenkrat imamo razmere 70-30, to se pravi 70 Gasilska zveza, 30 pa prostovoljna gasilska društva. Pravno tako je bilo tudi za to vozilo. To vozilo se moram pohvaliti, da je prvo v našem sistemu, ki je novo, tako imenovano urodno, operativno, seveda razen kombijev, ki so seveda tudi urodna vozila, ampak vseeno. Tako da jaz sem zelo vesela, da se je to zgodilo in da se je začelo dogajati tudi v naši občini oziroma naši zvezi, da gasilci dobivamo nova vozila. Novega vozila pa zagotovo ne bi bilo brez številnih donatorjev, ki so po svojih močeh prispevali sredstva, s katerimi je bil nakup sploh mogoč. Smo pa uspeli pridobiti od pravnih in fizičnih oseb posameznikov 14 tisoč evrov, sami krajani so pa prispevali velikih 8 tisoč evrov. Tako da se iskreno zahvaljujemo vsem, ki so nam pomagali pri tej akciji. Krajani so se odzvali, koliko se je pač kjer lahko, ne? Tako da so šli tudi 1000 evrov nekateri, ne? Nekateri 100, po koliko je lahko dal. No? Niso pa bile nobene zahteve, koliko mora kjer dati. Ne? To je bilo prostovoljni prispevek, ampak je bil odziv zelo dober. Ne? 4000 evrov je za nakup vozila z opremo prispevala krajevna skupnost Rožno Prestadol. S tem, ko smo pridobili to vozilo, boljše vozilo, bo tudi boje gasilci lažje branili našo imovino. Ne? Prej bo je prišel do dogodka, če bo potrebno. Ne? Upamo pa, da tega ne bo preveliko. No? Na srečo večjih intervencij, predvsem požarov v našem okolju v zadnjem času ni bilo. Smo pa večkrat poklicani na pomoč v druga okolja in takrat smo se glede na zmožnosti odzvali. Zdaj z novim vozilom je pa ta obveznost, ta obligacija še bistveno večja. V vrste prostovoljnega gasilskega društva Rožno je sicer vključenih več kot 100 članov, kar je skoraj ena tretjina prebivalcev krajev, ki jih društvo pokriva. Posebej so ponosni na mladino, ki je zares zelo številčna. Festival Brežice moje mesto tudi v letošnjem letu ni razočaral z bogatim zabavnim, kulinaričnim in glasbenim programom. Glasbeni oder je tako gostil nekatera uveljavljena imena domače in tuje scene, čisto poseben vtis pa je ponovno pustil koncert Nuše Derenda, ki je na svoj oder povabila Aljo, Aleksandra Meška in Klemna Slakonjo. Še pred tem pa smo obiskali kuhno na ulici. Ulična kuhinja postaja vse pomembnejša turistična niša, ki se je uveljavila tudi ob festivalu Brežice moje mesto. Festival sicer obarvajo različni kulinarični dogodki, kuhna na ulici pa je tista, kjer se predstavijo domači in gostujoči gostinci svojo najboljšo ponudbo. V sredo so predstavili lokalne jedi. Danes ponujamo tukaj pečenega krapa, pripravljamo ga sproti, svež, lepo pomokan, moki, koruzni in pa beli, s krompirjevo solato, domačo malo kruha zranta. Kaj imamo od rolač, trudlu, slani, sladki, brioši, slani, sirovi, zvitki, kolački, tak, da se da prijetno, v roko za prijet, pa da ni kremasto. Da je taka vročina, mora biti bolj na suhem, pa nam naravnih, sadnih. To smo tudi v bistvu že lani začeli premierno in je v bistvu zelo dober odziv bil, tako da smo letos se odločili, da v bistvu predstavimo društva, ki že kar nekaj let kuhajo hrano, ampak v bistvu nimajo neke te komercialnega faktorja, da bi se predstavili oziroma imeli restauracijo, ampak to pač delajo kot kak catering oziroma recimo lovci prodajajo golaž na golažijadah in podobno. In smo se odločili, zakaj ne predstavimo to tudi ljudem, ker je to v bistvu dejansko najboljši street food, ker je dejansko tudi ima že nekaj letno tradicijo. Za osvežitev z limonado so poskrbeli na stojnici osnovne šole Brežice. Pred mestno hišo smo posadili sami zelišča. Zbiramo za prostovoljne prispevke imamo, za šolo, za kakšne izlete, prireditve, valete in takšne reči. Popraševanje po tej osvežilni pijači je bilo na vroč poletni dan zares veliko. Nismo pričakovali tako velikega, ful smo se sicer potrudili za vse in nam je zelo všeč, kaj smo naredili. Življenje trga se. Thank you.
Tode pa so že posnetki sredinega večernega dogajanja. Domačinka Nuša Derenda je letos na svoj oder povabila Aljo, Aleksandra Meška in Klemna Stakonjo. Nuši in Klemnu skupna delitev odra sicer ni tuja, v oddaji Zvezde pojejo sta namreč že skupaj zapela pred natanko 11 leti. Sva se kar v bistvu ene par let dogovarjala pa slišala za razno razne projekte, ampak nikoli nekak ni bilo časa, ker pač so obveznosti, ki so v gledališču in z razno raznimi projekti, ki jih imamo potem pač težko se uskladiti, če se res ne zelo vnaprej. No, tako da tokrat je uspelo. In po 11 letih, v bistvu, kar smo nazadnje skupaj nastopala v oddaji Zvezde pojejo, bomo zdaj se spet združila skupaj na odru, tako da se veselim. Navdušila sta tudi Aleksander Mežek in Alja, ki sta poleg svojih pesmi poslušalcem postregla tudi z dueti gostiteljice večera. Nuša je vedno super. Mide se mama zelo radi in tudi Nuša je bila gostja na mojem koncertu v Grosupljem v kulturnem domu. Zdi se mi, da smo energične in vedno pašemo skupaj in radi skupaj zapojeva, tako da z veseljem. Reče nit, vsako leto je v bistvu so skladbe, nekako povezujemo svoje uspešnice z zimzelenimi skladbami. Včasih tudi kakšna tuja pade noč, če je slučajno res hit, ali pa bom rekla tako, da jo ljudje radi slišijo. Drugače pa to nekje. To je, rdeča nit je to, da se prepleta glasba, pesmi mlajših pevcev z skladbami, zimzelenimi skladbami. Festivalsko dogajanje se je na osrednjem prizorišču nadaljevalo še v petek in soboto, ko je dišalo tudi iz kuhne na ulici, ki je konec tedna gostila kuharske mojstre. Hvala lepa. Končujemo v Mestnem muzeju Krško, kjer je na ogled gostujoča razstava Posavskega muzeja Brežice Franjo in Iva Stiplovšek, razvoj muzealstva v Posavju. Razstava, ki so jo v Posavskem muzeju Brežice odprli pred enim letom, je bila nekakšen uvod v praznovanje 70-letnice muzeja in je posvečena ustanovitelju, skrbnemu zbiratelju, slikarju in dolgoletnemu ravnatelju Posavskega muzeja Brežice Franju Stiplovšku in prav tako njegovi soprogi Ivi. Njen večji del so prenesli v Mestni muzej Krško, razstava pa zdaj v sliki, besedi in s predmeti prikazuje začetke muzealstva v Posavju, ki segajo v leto 1939. Tu je bilo leta 1939 ustanovljeno muzejsko društvo za politična okraja Krško in Brežice in v letu 1940 je tu v Krškem začela delovati prva muzejska ustanova v Posavju. Šlo je za Mestni muzej Krško, ki je bil odprt novembra 1940 in prva postavitev je bila umeščena v takrat tudi že desakralizirano cerkev Svetega Duha, se pravi v današnjem galerijo Krško. Na ogled je skrinja in tudi fotografija te postavitve. Imamo pa tudi vitrine, ki jih še kar uporabljamo. Danes je tu predstavljen slikarski pribor Franja Stiplovška, ampak to je dejansko del teh prvih vitrin, ki so stale tudi v prvi muzejski postavitvi tu v Krškem. Po spletu okoliščin po drugi svetovni vojni se je moral muzej iz Krškega preseliti. Ker so v prostorih tega Valvazorjevega kompleksa, te prostore so začeli uporabljati v druge namene in je takratni vodja muzeja, se pravi gospod Stiplovšek, dobil že decembra 1948 navodilo, da mora izseliti muzejsko postavitev. Prostore je našel v Brežiškem gradu, kjer je svoja vrata pred 70 leti prvič odprl Posavski muzej Brežice. In to je tudi ta zgodba, ki jo kaže postavitev razstave v Mestnem muzeju Krško. Avtorice izpostavljajo častilca starin in starinokopa Ota Aumana. Je pa imel tu v Krškem svojo privatno zbirko starin in okamenin in
Ta zbirka je bila pravzaprav njemu ta osnova za prizadevanje, da je potrebno na muzejskem področju kaj več narediti od tega, da so samo privatne zbirke, in v to inicijativo je bil potem pritegnen tudi Franjo Stiplovšek, pa tudi Vladimir Štoviček, poleg ostalih pomembnih mož tu v Krškem in v Posavju, in tako se je potem dejansko ta ideja po muzejski službi tudi razvijala. In je tudi danes zelo živa, saj je Posavje prostor, ki je kar gosto posejan z muzejskimi ustanovami. Nas pa seveda veseli, da smo dobili od Posavskega muzeja v goste tudi en del slikarskega opusa Franja Stiplovška. Izbrali smo motive, ki se vežejo na Krško, in sicer neki je platen, tule je tudi ena krasna grafika, barvni lesores, in pa Stiplovškov portret Ota Aumana, to je risba s grafitom, ne, s svinčnikom. Vmes imamo pa umeščeno Stiplovškovo delo Veliki kamen. Ta slika je javnosti prvič predstavljena, gre pa za delo, ki ga je Kulturni dom Krško oziroma Mestni muzej uspel pridobiti v lanskem letu. Tako da imamo poleg krških motivov tu Veliki kamen, ki je tule seveda predstavljen res samo kot motiv, kot en pejsaž ali pa kot krajina, ampak Veliki kamen je tudi pomembno arheološko najdišče in z tega vidika je tudi prav, da je umeščen tudi kot lokacija v to razstavo. Razstava je seveda tudi poklon prvemu ravnatelju Posavskega muzeja, slikarju Franju Stiplovšku in njegovi soprogi in muzealki Ivi Stiplovšek. Tu jo seveda spoznavamo predvsem kot študentko umetnostne zgodovine in tisto osebo, ki je potem delovala ob možu, mogoče manj izpostavljena v določenem delu, ampak ker je ga za toliko let preživela in je res dejansko do konca življenja bila prisotna v muzejskem prostoru, je postala kar neka ikona posavskih muzejev ali pa Posavskega muzeja Brežice. Razstava je na ogled do 2. februarja 2020. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo pripravili v tokratnem Posavskem tedniku, ki pa se poslavlja do 30. julija. Vabljeni v našo družbo znova prihodnji torek, ko bo na sporedu pregled dogajanja v občini Krško v prvi polovici letošnjega leta. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.